Spoštovane gledalke in gledalci, dobrodošli v temi dneva. Preiskovalna komisija o ugotavljanju odgovornosti nosilcev javnih funkcij na programu otroške kardiologije razkriva vso bedo, ki se odvija na omenjenem oddelku, skrhani odnosi, neredne operacije in korupcija, medtem ko se zdi, da se za male bolnike ne zmeni nihče. Jelka Godec, poslanka SDS, je stanje opisala kar kot otroški vrtec, ki se igra z otroškimi življenji. Poglejmo prispevek. Otroški vrtec, ki se igra z življenji otrok. Besede Jelke Godec, predsednice preiskovalne komisije o ugotavljanju odgovornosti nosilcev javnih funkcij na programu otroške kardiologije ter področju nabav in upravljanja z medicinsko opremo in zdravstvenim materialom, najbolje opišejo stanje na otroški srčni kirurgiji. Po pričevanju Rajka Kende, ki je pediatrično kliniko vodil med junijem 2009 in septembrom 2017, je celotna zgodba okoli propadlega programa otroške srčne kirurgije v UKC Ljubljana, zgodba sovraštva, zavisti, rivalstva, osebnih koristi in medsebojnih obračunavanj. Precej grozljive besede, lahko rečemo, glede na to, da so bili v središču vsega hudo bolni otroci. Poleg tega pa nad vodstvom visi še temna senca manjkajočih dokumentov, o čemer je predsednica Zdravniške zbornice Slovenije, doktorica Zdenka Čebašek Travnik, obvestila kriminaliste, a so jo zavrnili z izgovorom, da lahko preiskujejo zgolj z področja gospodarske kriminalitete. In jaz sem tukaj prav za naš pogovor našla, kaj smo se pogovarjali. To je bilo 15.11.2017 in potem sem jih vprašala, ne, pardon, to je bilo že prej, 11.10.2017, sem jih vprašala, kaj je s to dokumentacijo, ki je omenjeno pač na strani 90 mednarodnega poročila. In potem povejo, da na tem na generalni policijski upravi niso delali, ker niso bili pozorni in da jih jaz pač zdaj to opozarjam. In jim povem, da če te dokumentacije ne bodo našli, ne bo mogla tožilka pripraviti obtožnice. To jim je bilo zelo jasno povedano. In očitno je, da do zdaj, se pravi do oktobra 2017, ni nihče iskal odgovorne osebe za to dokumentacijo. In to sem jaz tudi povedala in tudi ponazorila. Recimo, če greste na urgenco, pa vam, ne vem, zašijejo majhno rano, boste dobili izvid. O teh velikih operacijah pa niso našli člani te preiskovalne komisije nobene dokumentacije. In postavlja se vprašanje, ali je ta dokumentacija sploh bila ustvarjena ali je bila odtujena. In tudi odgovora na to nismo dobili. Nedopustno je, da manjka tako dokumentacija o operacijskih posegih, o zapisnikih in deloma tudi dokumentacija o otrocih, ki so umrli med zdravljenjem v tujini, točneje v Izraelu. Zdenka Čebašek Travnik je sicer že takrat dvomila v NIOSB. Opozorila pa je tudi novega ministra za zdravje Aleša Šabedra. Na kaj točno so se njena opozorila nanašala? No, če govorimo o NIOSB, sem ga opozorila predvsem na tiste dele, v katerih je pristojna zdravniška zbornica. Šlo je za to, da so zdravniki, ki so, potem ko smo dobili podatke, na NIOSB zaposleni, po naši oceni, nimajo ustreznih kompetenc za delo, ki bi ga naj tam upravljali. Ob vsem tem pa ne gre spregledati niti dejstva, da slovenski strokovnjaki niso drugorazredni le na svojem delovnem mestu, ampak tudi, ko dobijo plačilno listo. Že večkrat smo namreč poročali, da Univerzitetni klinični center kirurgom, ki prihajajo operirati iz Univerzitetne bolnišnice v Pragi, plača od 1700 do 2000 evrov bruto za posamezno operacijo brez dodatnih stroškov za prevoz in prenočišče. Če
primerjamo z domačimi kirurgi. Njihova plača za ves mesec znaša med približno 2200 in 4000 evri bruto, kar pomeni 1200 neto za začetnike in okoli 2000 evrov neto kasneje, ko imajo za seboj že številne izkušnje. Je to sploh sprejemljivo? Odgovoril nam je predsednik sindikata zdravnikov in zobozdravnikov Slovenije Fides, dr. Konrad Kuštrin. Se je treba sprijazniti enostavno s tem, da imamo pri nas zakon o sistemu plač v javnem sektorju, a ne, kateremu mi pravimo samoupravni sporazum o plačah, ki določa najvišjim strokovnjakom tako plačo. Ne. In dokler bo temu tako, dokler bo ta zakon veljal, ne bomo dobili nobenega domačega strokovnjaka, ki bo hotel delati najzahtevnejša dela. Ne. Zato naši vrhunski strokovnjaki odhajajo ali v privat prakso ali pa zapuščajo Slovenijo. Eden izmed strokovnjakov, ki je odšel v tujino, je tudi nesojeni vodja Nacionalnega inštituta za otroške srčne bolezni, vrhunski kirurg dr. Igor Gregorič, ki je potem, ko je spoznal globino pokvarjenosti slovenske levice, odšel nazaj v ZDA. Upal je, da bo svoji domovini dal modern inštitut, na koncu pa je v roke dobil še eno propadlo zgodbo zdravstvene mafije. Poklicali smo ga, da bi ga poprašali, kako je prišlo do kolapsa NIOSB, a noče dajati izjav. S prepričanjem nekaterih, da je bil NIOSB že od začetka obsojen na propad, pa se je nikakor ne strinja uveljavljena slovenska kardiologinja doktorica Metka Zorc. Da je že na začetku bil obsojen na propad, mislim, da to ni tako, saj sigurno profesor Gregorič želel dobro. Seveda pa je bil koncept in konstrukcija implementirati neko ustanovo v obstoječi klinični center in računati na to, da bodo vsi kolegi upoštevali vsa mnenja, da bo to izolirana enota, ki bo delovala drugače kot okolje, to je nemogoče. Bolje bi bilo sodelovati, tako kot smo takrat, ko sem vodila še zdravstveni svet, ko je bil minister gospod dr. Tomaž Gantar, smo imeli precizen načrt, kako povabiti enega vrhunskih strokovnjakov, ki je takrat bil pripravljen, profesor Kalangos, da pride za svojo ekipo, da nauči del naše ekipe, da sodeluje z obstoječim timom na nekako drug način. Nacionalni inštitut za otroške srčne bolezni je bil ustanovljen in tudi takoj ukinjen, ko ni bil več politično koristen. O tem, zakaj je vlada pod vodstvom Liste Marjana Šarca ukinila NIOSB in o alternativi temu inštitutu, smo želeli povprašati tudi poslanca LMŠ Roberta Pavšiča, ki je tudi član odbora za zdravstvo. A odgovora iz njihove strani ni bilo. Ko vam bodo Marjan Šarec in njegova ekipa naslednjič prodajali, kako se zauzemajo za najbolj ranljive skupine slovenske družbe, si zapomnite, da jim ni mar niti za male bolnike, ki bodo torej sočutje našli za vse ostale. V studiju pa pozdravljam poslanko SDS, gospod Jelko Godec, ki je tudi predsednica preiskovalne komisije o ugotavljanju odgovornosti nosilcev javnih funkcij na programu otroške kardiologije ter področju nabav in upravljanja z medicinsko opremo in zdravstvenim materialom. Gospa Godec, lepo pozdravljeni. Lep pozdrav. Prejšnji teden ste imeli v vaši komisiji kar nekaj zaslišanj, pa me zanima, kako bi strnili dogajanje prejšnjega tedna. Kdo je prišel in kaj je tisto najbolj pomembno, kar so povedali? Ja, zaslišali smo nekdanje zdravnike, potem predstojnike oziroma direktorje pediatrične klinike, potem tudi predsednike zdravniških zbornic, bivše in sedanje. Zdaj, kaj so povedali, jaz moram reči, da v tistem javnem delu skoraj da nič novega. No. To smo že vedeli, dosti stvari smo že vedeli, mogoče smo dobili zdaj iz prve roke izjave, potrditve, pa tudi nekatera zanikanja.
Tisto, kar je že ugotavljala Komisija za preprečevanje korupcije na področju podeljevanja licence, takrat še leta 2012. Potem tudi to, da so bili različni sklepi, da so bili upravni nadzori, da so bili strokovni nadzori, interni, potem mednarodni nadzor, ki so pokazali, da v bistvu razmere na otroški kardiologiji so bile daleč od idealnega, da je bilo sprejeto veliko sklepov, da se morajo stvari spremeniti, tako strani odgovornih, predvsem odgovornih, ki so se podpisovali po te sklepe, pa žal do dan danes stvari, seveda, koliko vemo, niso urejene tako, da bi lahko rekli, da so približno idealne, no, da so dobre. Jaz moram reči, da sama pričanja po sebi pa govorijo svoje. No. Omenili ste, da bi morali ukrepati, eden izmed teh, ki bi moral ukrepati, zato imel tudi sklep in pa vse proste roke. Celo z navodili, kako naj ukrepa, je bil Rajko Kenda, vendar pa je rekel, da ta ni ukrepal, ker naj bi bil v precepu, komu verjeti, torej ali verjeti kardiologom ali kirurgom. Na koncu pa je celo dejal, naj citiram, očitno smo bili pač nesposobni. Kako si razlagate njegov odgovor? Aroganten? Ja, jaz mislim, da v tistem trenutku po treh vprašanjih, zakaj vodstvo ni ukrepalo, torej vodstvo pediatrične klinike, strokovno vodstvo UKC in pa direktor UKC, je bil to pač zelo aroganten odgovor. Jaz mislim, da bi moral z argumenti povedati, zakaj pač niso uspeli. On je bil direktor pediatrične klinike. Jaz mislim, da direktor mora biti takšen, da uredi zadeve, ne da zdaj cinca komu verjeti v nekem trenutku. Moraš pač potegnati poteze, ki so lahko zelo neprijetne, tudi za zaposlene ali tudi za sebe, pa vendar govorimo tukaj o človeških življenjih. In da se je dovoljevalo torej od 2007 ali pa od 2008, ko se je redno začelo opozarjati na te zadeve, da se stvari samo slabšajo, potem odgovor bili smo pač nesposobni, arogantno zame je zelo nesramno odgovor. No, dogajanje na otroški srčni kirurgiji ste po tem zaslišanju opisali oziroma že med samim, kar kot otroški vrtec, ki se igra z otroškimi življenji. Kaj vas je privedlo do tega, da ste dali tako ostro, vendar verjamem, realno oceno? A veste, tako dolgo spremljaš te zadeve, tudi prej že kot poslanec. Potem, ko v preiskovalni komisiji dobiš vse dokumenta, gradiva, ko bereš korespondence med vodilnimi, med zdravniki, ki so opozarjali, med vodilnimi, ki so sprejemali sklepe. Ko prebereš mednarodno poročilo, ko ugotoviš, oziroma ko mednarodno poročilo ugotovi, da manjka 115 zapisov operacij, da so se pod operacije nekega zdravnika, so se podpisovali drugi zdravniki, torej da manjka dokumentacija, da se ni upisovalo v evropske oziroma da se ni delalo po evropskih smernicah, da se ni upisovalo v evropski register smrtnosti oziroma teh operacij. Ko bereš vse te tudi konec koncu deloma tudi osebne maile, ne, ker so se lepo, mislim, se to se vsi poznajo med sabo. In ko poslušaš pričanje, in ko poslušaš arogantne odgovore in zmigovanje, češ smo bili nesposobni, enostavno ti v nekem trenutku pač, mi rečemo, pri nas pride čez. In takšna izjava, ki je bila, to je bila moja misel v tistem trenutku. Torej, igrali ste se s človeškimi življenji, niste po moje, no, ampak jaz ne bi rada dajala zdaj zaključkov, preiskovalna komisija še traja, ampak jaz še vedno pravim, in to sem trdila že prej in nekako se mi zdi, torej, da je vodstvo tisto, ki mora presekati zadeve, ki se dogajajo na oddelkih. In danes kaj imamo prazne oddelke v smislu strokovnosti? Ne? Nijamo ne kardiologov, nijamo ne kirurgov. Kaj ste delali? Ne? Igrali ste se, ali kaj? No, omenili ste, da mora vodstvo nekako presekati ta začarani krog. Zdi se mi vsaj glede na ta srečanja oziroma izjave, pričanja v preiskovalni komisiji, da je to želela ta začaran krog presekati Ana Marija Meglič, torej naslednica Rajka Kende. Izjavila je, da je dobila anonimno pošto, v kateri je bilo kar 47 imen otrok, ki pa niso bili pravilno zdravljeni oziroma izjavila je, da so bili napačno zdravljeni. Obvestila je Milojko Kolar Celarc, ampak odgovora z njene strani pa ni dobila. No, jaz bi tukaj radi nekaj. Takoj po tej izjavi so prihajale različne interpretacije tega. Ne?
gre za torej primere, ki jih je nekdo, saj tako sem jaz zaznala iz njenega pričanja, namerno zbiral in poslal na zdravniško zbornico. Nihče ne pravi, da so bili narobe, napačno zdravljeni. To nihče tudi ni ugotavljal. Ni bilo strokovnega nadzora. Zakaj? Bila je anonimna prijava, imena sicer otrok so bila in vse ni bilo imen zdravnikov. Namreč nadzori se delajo nad zdravniki. Ne? In dobro, zdaj vzroki, zakaj potem, ampak odredi zdravniška zbornica na pobudo lahko oziroma ministrstvo zahteva nadzor in tako naprej. Da, aktualna takrat ministrica Milojka Kolar Celarc ni odgovorila na te zadeve, to je druga stvar. Ne? Jaz sem hotela zdaj samo na to upozoriti, da smo si jasni, da ne bo v medijih, češ, vse je bilo narobe, ne? Ni bilo tako kdo. To je pa aroganca, ki kaže na delo ministrice. Milojke Kolar Celarc, na kar smo pa mi, oziroma tudi sama, sem upozarjala že v prejšnjem mandatu in to se kaže tudi v teh izjavah, pa tudi še verjetno se bo. V prejšnjem odgovoru ste omenili pomankljivo dokumentacijo oziroma, da je sploh ni bilo v določenih primerih. Na to je med drugim opozorila tudi Zdenka Čebašek Travnik. Ona je celo obvestila kriminaliste o tem, vendar pa se je potem tudi ustavilo. Naprej se ni dogajalo nič. Bi morali kriminalisti raziskati to prijavo ali se lahko upremo zgolj na vašo preiskovalno komisijo, ki pa to delo opravlja? Zdaj, gledajte, se pravi, jaz ne bi rada, zato ker pač vse ene stvari, ki ne bi rada zdaj pred kamerami razlagala, ker so pomembne za preiskovalno komisijo. Kar se tiče tega, ja, vse je bilo tudi v javnem delu, Čebašek Travnik je to prijavila organom pregona, ki mislim, da so dejali, da tega ne morejo preiskovati, da je premalo dokumentacije oziroma premalo in da tudi neke zastaranje ali nekako v tem smislu ne bom trdila, ampak gledajte, vse skupaj kaže na slovensko realnost. Torej, prenašanje odgovornosti iz enega na drugega, na tretjega in nikoli nihče ne odgovarja, nikoli nihče ni kriv. Če manjka dokumentacija, če so bila imena, se točno ve, gledajte, to mene nihče ne bo rekel, pa nisem nikoli delala v bolnišnici, da ti po imenu pacienta ne moreš videti, kdo je zdravil. Torej, se da dobiti tudi potem sled, ampak jaz ne vem, kaj bi vzrok, nisem bila zraven, ko so kriminalisti odgovarjali v smislu, da, oziroma da niso raziskovali. Po moje se najde, če se pa ne, bi morali pa, nekako bomo pa pač v preiskovalni komisiji verjetno morali tudi najti zakonska določila, ki bodo takšne zadeve, takšne primere, ki so, moram reči, nujni, tudi omogočala organom pregona, da preiskujejo, če res, da jim zakonodaja to ne omogoča. Pred oglasi me zanima še tole. Za zaslišanji vaša preiskovalna komisija nadaljuje v sredo 18. septembra. Kdo bo takrat zaslišan in pa ali pričakujete, da se bodo vsi udeležili tega zaslišanja? Mogoče v tej smeri kakšne informacije oziroma podatke mislite, da vam bodo povedali? Glejte, jaz pričakujem, da se bodo vsi udeležili pričanja pred preiskovalno komisijo, vsi tisti seveda, ki imajo čisto vest. Vsi tisti, ki želijo, da se ta primer končno razreši, da se gotovi odgovornost in da se na tem potem gradi naprej. Torej, če mi, tako kot je rekla dr. Čebašek Travnikova, če ne ugotovimo za nazaj, kdo je odgovoren, tudi naprej težko gradimo. In jaz pričakujem torej, da se bodo odzvali vsi, da bodo pomagali pri tem in v sredo 18. 9. imamo bivšo ministrico Milojko Kolar Celarc, trenutnega ministra gospoda Aleša Šabedra in pa dr. Gregoriča, ki je pač bil soudeležen in je pomagal, želel pomagati, saj tako se zdi, pa jaz verjamem, da v NIOSB-ju, ne, v tem centru. Tako da, ja, nadaljujemo s polno paro, potem še četrtek, petek, upam, da ne bojo takšne maratonske seje, kot so bile do zdaj, no. Z doktorjem Gregoričem smo želeli govoriti tudi mi, vendar je dejal, da izjav ne daje. Mislite, da je bila njegova želja, namen res pomagati, pa je potem naletel na to zdravstveno mafijo, ki pa dejansko samo kroži z enega področja na drugo? Jaz ne vem, težko rečem, ne? Ampak jaz mislim, da doktor Gregorič in da vsakdo izmed zdravnikov je želel pomagati definitivno, ker zdravniška etika in vse jih zavezuje in jaz še vedno verjamem, da tudi vsi zdravniki, ki so delali na oddelku, so delali z srcem za bolnike, drugo je potem pač, kako se je vodstvo odzivalo oziroma kakšne so bili te odnosi, ampak
Ja, jaz mislim, da vsak je hotel pomagati. Ne. Zdaj, na kaj je naletel dr. Gregorič, zakaj in kako, jaz upam, da bomo zvedeli tudi na preiskovalni komisiji. Gospa Godec, najlepša hvala. Za enkrat čakajo naj oglasi, vendar spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, ne preklopite, že čez nekaj trenutkov smo nazaj. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v drugem delu oddaje Tema dneva, kjer danes poslanko SDS Jelko Godec in pa tudi predsednico preiskovalne komisije o ugotavljanju odgovornosti nosilcev javnih funkcij na programu otroške kardiologije ter področju nabav in upravljanja z medicinsko opremo in zdravstvenim materialom. Govorimo o problemih v zdravstvu. Gospa Godec, če se dotakneva poleg srčne kirurgije še malo teh plač zdravnikov. Dosti krat slišimo, kako so deprivilegirani slovenski zdravniki v primerjavi s tujimi. Samo za primerjavo, naprimer, tuji strokovnjaki, naprimer iz univerzitetne bolnišnice v Pragi, dobijo približno 1700 do 2000 evrov bruto na operacijo oziroma na dan, medtem ko pa slovenski strokovnjaki dobijo do 2000 evrov bruto na mesec. Je to pošteno? Glejte, to je tržišče. To je tržišče, žal. Čeprav zdravstvo ne sme biti tržišče, ampak je. Predstavljajte si, če ne vem, ni nikjer okoli nobenega keramičarja, pa je eden in edini, bo on postavil ceno takšno, kot on želi in vi boste plačali, zato ker ni nihče drug pripravljen delati. To je takšna primerjava, ki je mogoče bo kdo rekel, kako lahko to primerja, ampak tako je. Žal, v Sloveniji nismo bili oziroma niso bili sposobni od leta 2007 do danes usposobiti mladega kirurga, otroškega kirurga, ki bi nadaljeval delo, in zato pač se iščejo kirurgi po tržišču oziroma po Evropi in na takšne cene so oziroma so postavili. Zdaj, ali je to pravično ali ni? Glejte, to je naš enotni plačni sistem in ne vem, mislim, da je nekdo na preiskovalki ali v šali rekel, Milojka nam je pokazala, koliko smo vredni. Torej, vredni ste v bistvu toliko, ampak enotni plačni sistem in naš sistem ne dovoljuje višjega plačila in tako je, žal. Pa bi izuzem iz tega enotnega plačnega razreda oziroma sistema, če tako rečem, javne uprave, rešil ta problem? To tudi zahtevajo zdravniki med drugim. Glejte, delna rešitev je. Ni pa to rešitev za vse težave v zdravstvu. To je napačna predpostavka oziroma napačen pogled. Je pa to začetek reševanja stvari oziroma zadev, ki se dogajajo v zdravstvu. Ker namreč pogledajte si primere družinskih zdravnikov. Z aneksom ena, k splošnemu dogovoru za 2019, je minister omogočil više plače oziroma dodatke k plači, za tisto, kar delajo kot več, ne, kot imajo določen količnik, delajo več. In zdaj, kako bo to naredil? Z vsemi 14-imi, ne vem koliko dodatki, ki so možni, bo pač omogočil to više plačilo. S tem, da še vprašanje, ki ga pa zdaj javni zdravstveni zavodi postavljajo, češ, da zadeve zakonsko pa ravno ne stojijo tako, kot je treba. No? Ampak dobro, ampak gledajte, zdaj, primer družinskih zdravnikov, torej plačani bojo več, ker delajo čez količnik. Ampak smo mi kaj rešili, ker oni bojo še vedno delali na mesto 1800 količnika, bojo delali 2200 količnik. Torej, bojo delali več. Še vedno bojo isto obremenjeni. Torej, ni to samo rešitev. Mi moramo rešiti zadeve, da zdravniki ne bojo toliko obremenjeni. Ker ko bojo delali pa pod manjšim količnikom, to je manj procentov, bojo lahko delali kvalitetnejše in tako naprej. Torej, en del oziroma prvi korak bi bil ta izvzem ven iz administrativnega dela, rekla, iz javne uprave, oziroma, pardon, iz sistema javnih uslužbencev, ne imamo javno upravo in tako naprej, iz tega sistema ven, potem pa zadeve, oziroma hkrati seveda, pa zadeve reševati tudi drugače še. No, zdi se, da novi minister za zdravje, Aleš Šabeder, ni rešil na tem področju še ničesar, prav tako pa niti na čakalnih vrstah, na čakalnih dobah. Pravzaprav je sam celo priznal, da kakršnokoli dejavnost so v preteklosti njegovi predhodniki naredili na področju skrajšanja čakalnih vrst, se je to izkazalo sem za nekakšno kratkoročno rešitev. Potem pa so bile čakalne vrste celo daljše kot pred uvedbo teh aktivnosti.
Ja, se to sem jaz skozi govorila tudi Milojki Kolar-Celarc, sem povedala, da z dodatnim denarjem tega ne bomo reševali. Dala sem primer karavanškega predora. Imate kolono, ne vem, 6 km, potem naredite obvoz, čez drug mejni prehod se kolona zmanjša do 2 km, ampak potem ponovno, zato ker niste nič naredili, predor ima še vedno samo eno cev. Treba je narediti verjetno dve cevi, da bo hitreje šlo oziroma neke druge ukrepe. In enako je tukaj v zdravstvu. Ne? Zdaj denar ni prinesel popolnoma ničesar. Nekatere bolnišnice niti niso izpolnile plana, ki bi moral biti torej za operacije in tako naprej. Torej, poleg tega smo se še vedno šli, ali bojo tu pomagali skrševati čakalne vrste tudi zasebniki ali ne in tak naprej. Na koncu ugotavljamo, da niti nimamo pregleda čakalnih vrst, da niti ne vemo, kdo je kje, pa katerem zdravniku pisan. In zdaj se že 3 leta ukvarjajo s tem, da bi v bistvu ugotovili realno stanje na tem področju. 3 leta. Sedanji minister, po besedah, zdaj ne vem, če je to res naredil, ampak nekih besedah, da bo dal tudi oziroma odredil forenzično preiskavo, kaj je delo NIJZ. Glejte, to je spet eno samo zavlačevanje. Leto dni Šarčeve vlade niti enega zakona sistemskega ni bilo sprejetega. Splošni dogovor, ko so ga sprejeli, so že gotovili, da je treba aneks ena, zdaj smo že pri tretjem aneksu. Mi smo dežela aneksu očitno, če se spomnimo še pa na gradbeništvo, tako da žalostno. No, Levica pa je med drugim dosegla, da se bo nekako počasi, predvidevam, ukinilo dopolnilno zdravstveno zavarovanje. Kakšno pa je stališče SDS do te odločitve? Ja, v našem programu je napisano, da se dopolnilno, pazite besedo, prostovoljno dodatno dopolnilno zavarovanje. Ne? Ki zdaj ugotavljamo, da več sploh ni prostovoljno, ampak v bistvu moraš biti zavarovan drugače, pa če plačaš zraven še več kot ponavadi. No, da se to preoblikuje seveda v neko osnovno zavarovanje, vendar pa se hkrati mora preoblikovati tudi košarice A, košarica B se mora oblikovati, mora se vedeti, kaj je to potem pod osnovno zavarovanje, kaj je tisto, kar bo res krito, brez da karkoli se, torej A pa B, no, ne bom predolga, ampak pa seveda, glejte, to, kar zdaj delajo, ne, je spravljanje v monopol ene same zavarovalnice. Nobene konkurence na tem delu ne bo. Vsaj tako, kot jaz razumem te izjave. Nisem še videla, kakšen je predlog. Ampak če to zdaj spravimo vse na zavarovalnico, zdravstveno zavarovanje, spravimo na eno zavarovalnico brez konkurence, torej vsi se bomo morali obvezno zavarovati pri eni sami zavarovalnici. Spet bom dala primer, pa mislim, da že ni prvič v javnosti, pa, ampak gledajte, avto ne zavarujemo pri eni sami zavarovalnici. Avto, bom rekla, kako rečemo temu pleh, ne? Imamo možnost izbire, več zavarovalnic. Svoje življenje, svoje zdravljenje, svoj denar bomo dali za zdravljenje samo v eno zavarovalnico. Nobene konkurence, ne bote imeli nobene izbire, kam in kako se zavarovati. Mislim, da to ni dobro. Torej, v programu mi imamo spremembo, vendar tudi spremembo zavarovalniškega sistema. Aleša Beder je za zdravstveni portal PIK.si dejal, da na ta način, torej z dopolnilnim zdravstvenim zavarovanjem v zdravstveni sistem zberemo več kot 500 milijonov evrov na leto in potem še dodal, če tukaj naredimo napako, lahko resno ogrozimo delovanje zdravstvenega sistema. Verjamete Šabedru? Zdravstveni sistem je resno ogrožen že nekaj let. Bilo je sprejetih v prejšnjem mandatu nekaj škodljivih zakonov, ki minister Šabeder ne želi spremeniti, niti v določenih, bom rekla, segmentih. Ostaja pri tem, tudi njegov načrt je takšen. Ker se pa tiče tega, res je, če 500 milijonov zgubimo, vprašanje, kje bomo ta, oziroma vprašanje je, ne, ko ti neko zavarovanje daš drugam, ali kje bomo ta denar, ali bomo povišali premije, kaj bomo, kje bomo dobili teh pol milijarde. Ne. Seveda lahko resno ogrozimo, jaz smo verjamem v tem delu, zato tukaj ni za se prenagliti, no? Sploh ne v tako smer, ko se pa tukaj gre, je pa to pa je rušenje potem zdravstvenega sistema. Popolno. Gospa Godec, najlepša hvala za obisk v studiu in pa za vsa pojasnila. Ja, hvala vam. Vam, drage gledalke in gledalci, pa hvala za pozornost. Lep večer še naprej.